Nahajamo se v interaktivnem paviljonu Ministrstva za kmetijstvo. Zakaj je nastal in kakšna je njegova pobuda? Torej, Slovenija je na pobudo Čebelarske zveze Slovenije aktivirala Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki vodi po celotnem svetu pobudo, da se 20. maj razglasi za svetovni dan čebel. Za to promocijo te inicijative smo na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pripravili ta čudoviti paviljon, ki je narejen iz slovenskega lesa in sestavljen na način, da lahko potuje po svetu skupaj z nami, kjer vabimo države in prebivalce sveta, da podprejo to pobudo in s tem prispevajo k boljšemu svetu. Kaj vse je pomembno, da ozaveščate? Kaj vse, ker vemo, da brez čebel bomo zelo kmalo tudi mi odšli z tega sveta? Tako, torej zgodba za celotno pobudo za svetovni dan čebel je predvsem skrb za čebele in seveda druge opraševalce. Vsaka tretja žlica na svetu je odvisna od opraševalcev, zato je pomembno, da države in ljudi ozavestimo o tem, kaj je potrebno narediti za okolje in druge stvari, da bodo opraševalci še naprej opraševali naša polja, ki so seveda prva stopnica za varnost, prehransko varnost v svetu. V ozadju seveda se nadaljuje ta misel tudi v to, da s tem bomo na svetu zmanjšali svetovno lakoto in celotna pobuda je usmerjena prav v ta cilj. Kaj lahko mi kot posamezniki storimo za to, da bi ta ideja zaživela, se razširila oziroma da bi 20. maj postal svetovni dan čebel? Obiskovalci in državljani Slovenije in prebivalci sveta lahko podprejo pobudo za svetovni dan čebel na spletni strani worldday.org, kjer lahko podpišejo peticijo in se pridružijo temu gibanju. Vsak posameznik pa seveda lahko prispeva k temu, da podpre to peticijo in k tej pobudi s tem, da varuje okolje, in da prispeva, da bo naše okolje čisto, saj zaradi čistega okolja potem seveda opraševalci lahko preživijo.